Ja, hvala za besedo in predvsem lepa hvala za vabilo. Vedno nas veseli, kadar smo lahko z vami in na nek način smo ponosni, da lahko tudi sodelujemo z vami pri razvijanju našega znanja in izkušenj in tako prispevamo k razvoju slovenskih občin. Prihajam z Inštituta za politike prostora, nekateri z nami neposredno sodelujete v različnih programih z področja trajnostne mobilnosti, razvoja zdravih mest in pa tudi trajnostnega urejanja prostora na splošno še drugih programov. Med vami sem pa danes tudi v okviru podnebnega programa Mreže za prostor, v okviru katerega se pa predvsem poudarjeno ukvarjamo z urejanjem zelenih površin v okviru prilagajanja na podnebne spremembe. Tako, da boste nekako čutili, kaj pomeni, ko rečem, da se s tem ukvarjamo, sem tlele samo nanizala naloge, ki so bile tako nekako sestavljene ali pa so ustvarjene v zadnjem letu in ki krojijo pravzaprav pogoje izvajanja te javne službe in urejanja teh površin v slovenskem prostoru. S tem hočem povedati, da relativno dobro razumemo, kako sistem deluje, kako se v njem počutijo občine, kateri so problemi občin, nekateri ste sodelovali z nami, ko smo izdelovali strokovno podlago za Ministrstvo za okolje in prostor, za pripravo pravnih podlag za izvajanje javne službe. Drugi pa ste verjetno posredno spremljali naše delovanje, v tem smislu smo preverjali ne samo mnenja občin, tudi mnenja izvajalcev komunalne dejavnosti in tudi pravzaprav dosti dobro čutimo pričakovanja ljudi, ker smo tudi izvedli nekaj javnomnenjskih raziskav na to temo. Kako in kaj je javni prostor pomemben, zakaj se sploh z javnim prostorom posebej ukvarjamo? Govorimo o tem, da so to površine, ki so pravzaprav ključne za doseganje družbene povezanosti in enakosti. Da so to površine, ki so pravzaprav površine komunalne in družbene infrastrukture. Javni prostor, tako, ne, da rečem, kot je na primer javni park, ne, to je institut, ki se ga ne ustanovi samo zaradi stanja okolja, kot je pač naša javna gospodarska služba opredeljena, ampak predvsem za voljo potreb ljudi po kakovosti življenja, po izenačovanju kakovosti življenja, na stanovanjsko kakovost ne moremo kot družba tako dobro vplivati, kot lahko kompenziramo razlike z javnim prostorom. Hkrati je seveda javni prostor tudi prostor, v katerem se pravzaprav družbena povezanost in enakost ustvarjata. In glavna značilnost je to, da tukaj pravzaprav lahko občina zelo veliko naredi pri prikrajšanosti prebivalcev. Zato je tudi tako pomembno, a ne, in tudi zakoni določajo, da moramo zadosten obseg javnega prostora zagotoviti prebivalcem. Zato zakon reče, da je to komunalna oprema naselij, se pravi, to je pomemben del naselij. In zato je tudi služba, ki se ukvarja z urejanjem, pač obvezna lokalna gospodarska javna služba. Ko gledamo, vedmo, ne, prav pomemben je obseg, pomembne so površine, lokacije in dostopnosti, pomembne so funkcije, ki jih opravljajo te površine. In kot rečeno, te površine so javna dobrina in pomembno je, da jih načrtujemo in tudi varujemo strokovno. Ne. Zdaj, ko se sprašujemo, katere površine so to, a ne, to so ceste, ulice, trgi, parki, dvorišča in kot rečeno, če so ene vrste komunalne infrastrukture bolj ozaveščene, ne, in so tudi komunalne službe povezane naprimer z urejanjem cest bistveno bolj trdno določene, pa je javna služba urejanja javnih površin, tukaj govorimo pa o trgih in pa parkih in dvoriščih in ploščadih, otroških igriščih, vrtovih, pokopališčih, pa že drugače definirana. In je pa na vseh teh površinah ključno dejstvo, da so koristi, ki jih te površine prinašajo, življenjskega pomena za lokalno skupnost. Da številnih teh koristi na noben drug način ne more nadomestiti druge površine. Javnega prostora ne moramo nadomestiti z nekim prostorom, ki je omejeno dostopen, ki ni prosto dostopen drugim. In tudi karakteristik odprtega javnega prostora, torej tega, ki nam nudi stik z naravo in stik z, ne, zrakom in okoljem, ne morejo nadomestiti naprimer grajene površine. Te relacije zasebno-javno niti ne odpira. Ko govorimo o teh funkcijah, govorimo torej o družbeni povezanosti in enakosti, o javnem zdravju in dobrem počutju. Tega se relativno slabo zavedamo, da sta pravzaprav naše zdravje in dobro počutje izrazito odvisna od tega, kakšen je naš javni prostor, kakšna je kakovost zelenih površin.
Zelene površine so sploh v času po epidemiji zdaj dobile en nov zalet v tem smislu, da je zavedanje o njihovem pomenu za javno dobrobit, predvsem za zdravje in dobro počutje, ne samo nenadomestljivo, ampak izjemno pomembno. Prvi zagovorniki pravzaprav urejanja javnih zelenih površin in tudi varstva zelenih površin, če hočete, so postali zdravniki in je postalo javno zdravstvo. Javno zdravstvo tukaj opozarja, da že samo pogled na zelene površine dviga kakovost življenja, ampak tudi zdravstvenega stanja. Kaj šele neposreden stik in aktivna raba teh površin, ki dodatno prispeva k zdravstvenemu stanju, dobremu zdravstvenemu stanju prebivalcev. Potem je tukaj seveda varstvo okolja, ki se ga na primer relativno dobro zavedamo v povezavi z urejanjem javnih površin. Stik z naravo in ohranjanje narave in biodiverzitete, ki postajata tudi zdaj vedno bolj pomembna. Ne? Vemo, da so podnebne spremembe neposredno povezane pravzaprav z ohranjanjem narave in stanjem narave. Potem je pa tukaj so še te vplivi na vrednost nepremičnin, a ne? Na stroške življenja, se pravi na hlajenje in ogrevanje stavb, na prepoznavnost in identiteto in prepoznavnost naših krajev in naselij. Se pravi, tudi neka kulturna vrednost in pa tudi pravzaprav svojstvena posredno proizvodna vrednost v smislu razvoja turizma in privlačnosti krajev za to, da se v njih razvijajo nove dejavnosti. Hkrati no, so to, kot rečeno, definicije v različnih zakonih rahlo različne in dopolnjujoče. Kaj delajo podnebne spremembe in drugi razvojni izzivi na tem področju? Kaj prinašajo? Predvsem s podnebnimi spremembami, kjer sledimo v Sloveniji dvema velikima trendoma in jih tudi prosto zaznavamo, je eno je zvišanje zračnih temperatur, drugi so ekstremni vremenski pojavi z neurji in nalivi. Poleg tega posredno se tudi zavedamo, kot rečeno, bolezni, ki so s tem povezane, širjenje bolezni predvsem in pa potem tudi pomankanje oziroma popraševanje po vodi in hrani v kritičnih obdobjih. Na obeh področjih se pravi in blaženja in prilagajanja javne površine oziroma javni prostor z zelenimi površinami in zelenimi prvinami, kot so na primer mestna drevesa, prevzema veliko nalog. Po eni strani zagotavlja blaženje, ponor ogljika, in po drugi strani pa seveda zagotavlja zmanjševanje teh ekstremnih pritiskov na naše življenjsko okolje in izboljšuje možnosti za podnebno odpornost lokalnih skupnosti. Zdaj, vse te funkcije seveda kličejo potem, da se pravzaprav začnemo spraševati, ali v bistvu urejamo te površine resnično z vseh teh vidikov, se tega zavedamo, ko jih urejamo, ko jih zagotavljamo, ali smo tukaj mogoče rahlo prikrajšani in potrebujemo neke nova orodja. In ko se tako sprašujemo, ne, kaj se to za sabo potegne, se splača imeti v mislih dve stvari. Po eni strani to, da čutimo, da se ta pomen javnega prostora in predvsem zelenih površin in ozelenjenih površin povečuje. A ne? Govorimo o zeleni infrastrukturi, govorimo o zelenovanju mest, ki ga bo podpirala tudi naprimer evropski programi in strategije, ne samo lokalne skupnosti več. Govorimo o različnih vidikih pomena, ki se tudi iz mednarodnega okolja in iz različnih mednarodnih organizacij pretakajo v lokalno politiko v smislu, da te organizacije, od svetovne zdravstvene organizacije naprej, če hočete, govorijo o pomenu tega, da države podprejo mesta pri tem, da bodo zagotovila dovolj javnega prostora in da bo ta dovolj ozelenjen. To je seveda pomembno zato, ker kliče po krepitvi teh kakovosti in po krepitvi služb, ki zagotavljajo dovolj prostora v procesih načrtovanja in ki zagotavljajo potem tudi ustrezno kakovost v procesih v vzdrževanja. Ne. Potrebe sledimo, ne, potrebe se so kot rečeno večje na polju površin, obsega površin, pa tudi na polju v resnici tega funkcij in koristi, a ne? Vedno bolj se zavedamo različnih koristi, torej podoba je eno, kulturna vrednost je drugo, zdravstvene koristi, okoljevarstvene koristi so naslednje, so naprej druga stvar. A ne? In kaj to pomeni za občine? Za občine, če takole se štejemo, ne, kaj vse se nam v večjih količinah pojavlja, to pomeni sledeče. Predvsem več
strateškega načrtovanja in urejanja v smislu tega, da dovolj zgodaj rezerviramo prostor na pravih lokacijah, da povezujemo dejavnosti bivanja, a ne, z zagotavljanjem javnega prostora. Potem v naslednjem koraku bolj celovito investicijsko načrtovanje v smislu tega, da od načrta pa do vzdrževanja skušamo nadzirati, a ne, po eni strani vse faze in po eni strani vse vidike. Da ko načrtujemo nov javni trg, razmišljamo tudi o tem, kako bo on zadrževal padavine, kako bo hladil prostor, ne, kako bo prinašal kulturno vrednost, kako bo pritegnil turizem, kako bo zadovoljil potrebe otrok, starejših, oseb z oviranostmi in podobno. Predvsem ta korak povezovanja, načrtovanja in urejanja oziroma vzdrževanja je izjemno pomemben v tem smislu, ker večina občin ali pa tudi izvajalcev javne službe urejanja zelenih in javnih površin govori o tem, da je ta povezava res šibka. Ne? Da so načrtovalci v enih strokovnih skupinah, v enem momentu, medtem ko so seveda vzdrževalci tisti, ki živijo posledice tega načrtovanja, pa naj si bo to v dobrem, ko je teh površin kar naenkrat veliko več, ali pa v slabem, ko čutijo pritisk uporabnikov, da je teh površin premalo. Če vidite vse tele več, vam je jasno, ne, če je treba več kadrov, več prostora, več sredstev, več znanja, to seveda pomeni, da se je treba kar naenkrat s tem področjem začeti bistveno bolj resno ukvarjati. Zdaj, kakšne so dobre prakse in kaj sploh lahko sodelujemo svetujemo v tem kontekstu občinam? Predvsem sodelovanje. Sodelovanje, sodelovanje in še enkrat sodelovanje. Strateški pristop, da nismo samo na projektih, da ne gledamo v rok enega mandata, ampak da se danes zavedamo, kako bo naše naselje, naša bivalna okolja delovala v prihodnosti, se pravi, da skušamo delati čez mandate, dolgoročno. Potem pa predvsem tudi dvig strokovnosti. A ne? Preprosto mi ne moremo več z zelo prikrajšanimi javnimi izvajalci javne službe za dosti dobro urejati teh površin. Če morajo te površine skrbeti za varstvo biodiverzitete, če morajo prinašati javno zdravje, če morajo prinašati podobo in tako naprej, seveda morajo ti izvajalci javne službe imeti ta znanja, da to tukaj lahko parirajo in morajo tudi znati, seveda sodelovati z nosilci urejanja prostora, ki te javne interese zagotavljajo in kar je povezano tudi s tem, kar smo že danes nekako poslušali, ne, morajo znati tudi sodelovati z lastniki drugih površin, ki imajo te iste karakteristike, zato da se potencial naseli v tem smislu povečuje. Ne. Če rečemo, da rabimo več površin, je seveda en del resnice v tem, da si želimo, da občine pridobivajo zemljišča v svojo lasti in lahko z njimi kar najbolj svobodno, bom rekla, načrtujejo njihov razvoj. Drug način pa je seveda ta, da priznamo dejstvo, da so površine v različnih lastninah in da se dogovarjamo z lastniki drugih odprtih površin, a ne, da dosegamo konsens o tem, kako pa oni upravljajo z predvsem zelenimi površinami in mestnimi drevesi, ker prikrajšanosti prebivalcev na takih območjih ne moremo preprosto nadomestiti z javnimi rešitvami. Tako da naloge so izjemno velike in bistveno bolj kompleksne, kot jih naprimer danes te javne službe upravljajo. Zato je v bistvu eden od predlogov, če rečem, ne, strategija in strokovnost, sodelovanje v tem smislu, da se občine med sabo povezujejo, da si delijo te javne službe, ker v tem kontekstu lahko seveda to kadrovsko okrepimo, finančno okrepimo in predvsem tudi dosegamo sinergetsko boljše rezultate. Tudi izvajalci dejavnosti, a ne, ti, ki so zelo majhni, ki imajo zelo male teritorije za vzdrževati, seveda poročajo o tem, da se ne morejo dovolj dobro strojno opremiti, da se ne morejo dovolj dobro strokovno opremiti za to, da bi bili kos vsem nalogam. In mogoče no, za zaključek, to, kaj pa lahko tukaj stori država, ne, kakšna je pa vloga države pravzaprav v kontekstu izvajanja lokalne gospodarske javne službe. Vloga države ni zanemrljiva. Prvič, kot rečeno, vse številne nove naloge in funkcije, ki te površine prevzemajo, so tako takega pomena, da preprosto to, ali občina to upošteva ali ne, ne more biti prepuščeno prosti volji občine. To so naloge, ki jih občine morajo opravljati
In država je tista, ki mora poskrbeti, da so te koristi približno enakovredno prebivalcem v različnih naseljih seveda zagotovljene. In ta enakovrednost kakovosti zagotavljanja komunalne infrastrukture oziroma javnih površin je tista, ki pravzaprav nalaga državi nalogo, da pripravi podzakonske predpise na tem področju. Mi vemo, da na tem področju za izvajanje te službe nimamo podzakonskega predpisa, da tej komunalni infrastrukturi da nek status kritičnega pomena in da podpre dobre prakse v tem smislu, da podpre sodelovanje občine, da spremlja stanje in da pravzaprav prispeva tudi sredstva za naprimer nove strateške pristope in bolj celovite pristope k načrtovanju in urejanju. Predvsem pa si predstavljamo, da bi lahko bil velik korak storjen, če bi glede na pomen te infrastrukture država pripravlja operativni program za razvoj javne službe. Gre za javno službo varstva okolja, ki je skoraj 30 let pravzaprav povsem prepuščena sama sebi in možnostim občin, ki pa so izrazito različne. Sami to bolje veste kot mi, zato pač predlagamo, da se tudi na državo naslovijo pričakovanja glede tega. Hvala.